Nekega dne v vrtcu pri veseli kravi. No, otroci, kaj bomo delali danes? Berimo pravljice. Pojmo pesmice. Gremo še v ganke. Rešujmo naloge z nalepkami. Velja, da nam bo vsem lepo, vzemimo v roke Cicido. Ja, in še mi smo v njem, vsak mesec. Cicido, najbolj priljubljena revija za predšolske otroke. Če ga zdaj naročite, največ dobite. Revijo lahko naročite v vrtcu, po telefonu ali na spletu. Mladinska knjiga.